Tisti, ki boste današnji video pogledali do konca, se mi kar malo smilite, ampak obenem pa dobrodošli v mojem svetu. Jaz tudi ful rad gledam na YouTube ljudi, ki perajo svoje avte, sploh če so pač kakšni zanimivi avti, pa ne unita ekstra umazani, ampak tako. Tako kot je danes Hyundai recimo, ker tole je za moje standarde že kar umazan, je pa res, da se na kameri pač sploh ne vidi. Tako da to danes ne bo tutorial, ampak jaz vas bom preprost popelal čez ta moj proces pranja. Ne kako morate vi to delati, ne kako je prav, ampak pač čist moje metode. Zdaj pa po moje gremo najprej malo pogledati, kje se največ svinjarije nabere na tem avto, ker pridite z mano. Prva stvar je itak sigurno tukaj spodaj po pragovih, sol, mazanija, blato, pa tudi zavoren prah konc konca. In pa seveda tele feltne, to je zimski set, za polet imam malo bolj temne. In zdaj mogoče sploh ne zgledajo toliko srane, ampak ne bom se je dotikal, ampak če pač pogledamo malo bliži, se kar dobro vidi od zavornega prahu, od soli in takih zadev. Pa seveda tudi ena stvar, ki jo mnogi pozabijo noter v kolotekih, pri teh avtih, ki so malo nižji, je sploh težko to spucati, ampak se bomo potrudili s pravimi orodji. Pa pri hatchbackih je itak sploh značilno, da tale zadnji del z zadnjo šipo vred rata predvsej umazan, zelo hiter zaradi pač same aerodinamike avta. Pa ena stvar, preden se lotaš prati avta, obvezno dve stvari je treba preštimati. Prid z mano. Tukaj je treba nekaj dobrega dati na žar. Tale danes že ne par ur dela. In če se kaj vidi, kaj je že tema, ampak v glavnem, kaj bo konc. Zna biti tole kar fleten. Druga stvar je pa zapit zate in za onega, ki ti pomaga snimati oziroma prati avto. Zdaj pa pridite z mano, gremo tlele do tehle mojih omaric. V bistvu za platišča rabimo čist samo še eno stvar, to pa je tale Wheelbuster. To je v bistvu kot neke vrste šampon, čistilo za platišča in praktično jaz uporabljam samo to. Nobenega iron removerja, zato ker so pač platišča keramično zaščitena in pa jih kar pogosto očistam, tako da ni potrebe. In pa seveda tale moj wheel bucket z vsemi krtačami pri pomočki. Preden pa začnemo, pa itak tale wheel bucket napolnemo z vodo. Jaz imam tukaj fajn, imam takole dvojno pipo in je v bistvu tale del samo za vodo. Takole, zdaj pa dodamo še malenkost tegale. Bo lepo penca. In to je to. Tole zdaj nesemo tukaj k prvi feltni. In pa seveda, da se nimo pozabiti na tole cev. Najljubša stvar pri temle Big Boyu je sigurno ta Quick Connect sistem, se pravi vse na tele spojke, enostavno lepo tele šobice nastavite gor, pa ful mi je fajn, da se ta prečka v bistvu ta podaljša kot stran, ker za čiščenje platišč pa za čiščenje vseh teh krtač praktično ne rabiš nekaj razdalje in je ful fajn, če imaš lahko takole blizu. Zdaj si bomo pa takole razvili. Takole. Pa bomo kar tlele spredi levo začeli. Jaz zmer začnem pri šoferju. Pa da še nekaj razčistimo, ker v zadnjem videu je bilo en kup enih vprašanj, kam tukaj teče voda, če jaz perem avto v garaži. V glavnem, tele Swiss Trexi so pač rebraste plošče in stojijo na mini točkah, kar pomeni, da še zmeroma je ful veliko nosilnost, ampak voda pa lepo teče med njimi in v celotni garaži je pač narejen padec v sredino in direktno na sredini pod avtom je pa kanal, tako da tja gre voda. Zdaj pa v bistvu se kar lotimo. Najprej speremo vso to umazanijo, pa se pa lotimo. Je pa še en produkt, ki ga v bistvu ne uporabljam vedno, ampak vsake toliko CarPro Retire, to je pa prav namensko čistilo za pneumatike, tako da sam takole lepo našpricate, nima lih prijetnega vonja, ampak to pomeni, da je res ta prav biznis za tele gume. Pa sem, da v tele penci mi najdemo našo krtačo za gume, evo, to je ta, pa še malo kar našpricamo, pa v bistvu kratki pa hitri gibi pa je.
takole in evo, tako kot sem prej rekel. Zelo simpel za orodje pucati, pa da ne dajete umazanega nazaj noter v vedro, ga prej vedno sperem in je to to. Zdaj pa se lotimo filtne. Najprej tale krtača, ki gre v bistvu posod razen tukaj, ki so bremze, se pravi, okrog in okrog lahko gremo. Takole, pa lepo speremo. Tisnemo. Zdaj imam pa pol še eno manjšo seveda, da gre pa tudi tukaj vmes. Takole, evo. Takole. Pa vzamemo ta velik čopič, malo pomočimo, pa gremo tlele vmes med tele lukne odvijakov, znak seveda, pa tudi čeljusti, so lepo čiste. Takole pa tele kotički so res grozni pri teh feltnah, ker se vse nabere gor. Takole. Pol za na konc pa še z mini rokavico, ki je namenjena prav za platišča. Tale je od Workstaffa. In mi je izredno všeč. Je pa tako, no, trenutno ogromno stvari imam od Workstaffa, pa od Giona, pa kakšno stvar tudi od Carproja. Še zadej lahko prideš komod stole, ki grejo simpel prsti vmes. Ja, pa speremo. Takole, zdaj imamo pa še zadnjo stvar. Samo da ugotovim, kjera krtača je prava, tale. Tole grem pa jaz tukaj v koloteke noter, sploh tle spredje, ki so plastični, ki niso nič oblazinjeni, se zelo lepo spucajo na ta način. Je pa sicer ta tudi za platišče namenjen, ampak sem se zgrda parkrat naučil, da me orang pošprica. Zdaj pa opcijsko, jaz zmeri rad uporabim še tale wet coat od Giona. To je v bistvu CO2 zaščita, tak silenc v spreju, ki ga preprosto samo našpricate lepo takole po platiščih, še malo po čeljusti in sem spereš z vodo. Evo. Tako, da malo povrneš zaščito pa hidrofobnost in se v bistvu tudi naslednjič pol ful lažje spuca. Zdaj moram pa jaz narediti še ostale tri, pa se pa vidimo, ko se lotimo avta. Wash pa rinse bucket, tole se bo vmes nafilal, ker bom jaz vse ostale stvari pripravil. Lih tako lepo, šlaufek noter, odpremo in pustimo do šiba. Mi gremo pa nabrati stvari, ki jih rabimo. Tale voziček mi včasih kar prav pride, evo tlele imamo zdaj ta podaljšek za pištolo. Pol pa, kaj rabimo naprej? Naprej rabimo eno tole gobo, oziroma wash mitt je tole od Workstaffa spet. Jaz imam ful rajši te, ki so v bistvu v enem delu, kot pa rukavica, ker enostavno simpel obrneš in držiš in je to to. Tako da tole gre z mano. Gion foam, to bomo dali v penilc, takole fajn pride s temle za doziranje. Tega praktično res rabite ful mal. In pa šampon. Zdaj, jaz imam tukaj ene par različnih, ampak najrajši imam v bistvu od Kokemia GSF, ki je v bistvu lih tako snow foam,
ampak ker ne rabim nega agresivnega šampona, je to v bistvu perfektno, da nudi maksimalno lubrikacijo, ko grete vi po barvi, da pač ne delate dodatnih prask in je to to praktično. Ne pa takole, ne? Pred pranje je tudi ena luštna stvar sploh tlele v teh zimskih mesecih. Tole je sicer od iz Lidla ena bedna pršilka, ampak nisem še investiral nič boljšega. In v bistvu tle noter imam mešanco od K2-ja All Purpose Cleanerja, pa vode, to je tako zelo blago zmešan se skupaj, ampak tako greste enostavno s tem prej po tistih delih, ki so res, res ultra umazani. Polet je to spreden konc, ki so gor mušice, zdaj jih na srečo ni toliko, oziroma tem koncu jih sploh ni, ampak simple, takole lepo malo našpricate in to v bistvu malo raztopi, malo razje to umazanijo, ampak vsem pa ni to nič škodljivo za kakšno zaščito ali pa kaj. Me pa že zdaj malo strašijo vaši komentarji, ker tudi jaz pri drugih vidim, da enostavno pač avti na kameri res ne zgledajo umazani. In pa se vsi počutijo butast, ki perejo čiste avte. Takole, zdaj pa cajt, da dodamo tale podaljšek. Sploh ne vem, ko se temu reče po slovensko, ampak pač. Takole lepo gor, pa šobo premestimo sem. Zdaj tam še ne tri šobe, se mi zdi, ki so druge barve, se pravi z različno širino. Ampak meni je tale zelena kar perfekt. Pa ena stvar, vedno najprej probamo v tla, ker če to vrže v avto, pa bo tudi lukna. Zbiramo odvore na vzdolj, vedno. Pa je pa ful fajn, ker je tale zadeva skole ukrivljena, gremo pa se skole odpade. Za penco, tako da malo tega le damo noter. Jaz itak tega nikoli ne vem koliko, grem malo po feelingu, pa je ponovat zmer preveč, pa bi lahko dal manj, ampak who cares, važem, da je gosta pena. Takole zapremo in ful je fajn, ker je tudi tale zadeva na Quick Connect, tako da spet sam prepnemo. Takole gor, hop, zdaj pa gremo. To je pa edini minus keramične zaščite, pena se pač ne prime. Zdaj lahko bi naredil edin še malo bolj gosto, da bi bila res ona kabrivska pena, ampak meni je čisto dovolj tako. In, zdaj se pa lotimo. Če le rata, da date šampon v wash bucket in ne kontra, ker se mi je že milijonkrat zgodil. Takole. Pa potem lepo enostavno s temle aktivirate peno. Rokave zavihamo, rokavičke gor, zdaj pa gremo po strehi najprej. Pa v bistvu, sploh takole, kaj je črna streha, je fajn, da goba čist, samo svojo težo šiba gor, pa nič drugega. Tako. In pol eno stran uporabite za en panel oziroma nek del avta, zdaj zgore, kaj je avto bolj čist, kaj spodaj pač lahko operete večjo površino, pak pa zmer bolj pogosto v bistvu spirate. Vedro s čisto vodo odtisnete in evo, tako kot sem rekel prednost, jaz tukaj lahko hodim, pa ne bom nič mokr. Vsa voda gre spodaj. Tako in zdaj preslikamo na drugo polovico avta, tako lepo, lepo. Jaz vam povem, tako kot vam pri avtokozmetiki MP namažejo keramiko, ne vem, če še kje, zato ker je avto to gladek, zato tako noro šiba po barvi. No, pa treba tudi pohvaliti, pri Birtonu so tudi tole folijo super naredili in je tudi že hidrofobna, tako da lepo voda oteka tudi tukaj, nismo nič mazali čez. Pa seveda tle, kaj je folija,
Lahko tudi v bistvu malo večjo površino operem z enim samim delom, zato ker enostavno se ta folija sama začel, če bi bilo karkoli. Zdaj pa boste po moje vi malo bolj uživali, če vam jaz pa eno montažo prištimam, kako to delam. Zdaj pa je cajt, da še malo čopič v roke primemo in perjav, to sem izlihtal čist na vset, odkar projo. Zdaj pa, jaz sem pripravljen in imam tukaj škarje, ker mi čist nikoli ne rata tega dol zvezic pobrat. Evo, tukaj imamo lih pravenega tazga mičkenega, ki bo šel čist posod. Pa čist mehak. Zdaj gremo pa še po pršilko. Tlele, to je bila letošnja najboljša investicija poleg Big Boya IK Pressure. In lejte to, dobesedno meglica. Takole, zdaj pa našpricamo, prejemo. Lele, tale del je ponovat zelo tak, pride umazan. Tako da lepo gremo sem hiter okrog. Pa spucamo vse take dele. To pa tlele kljuko narahlo, ne toliko, toliko, da grete sama vnoter. Pa seveda tele dele okrog stekel. Pa prvo gledalo takole noter, vse te plastike, pa še po zgornji strani gremo malo. Tle je še fajn, ker so te stebrički iz mat plastike, tako da niso vni, da bi se spraskal z lahkoto, ampak je zelo fajn. Ena stvar, ki se je ful velikrat spregleda, tale del tukaj, tale plastika. Tukaj zadnji brisavci porinejo še pa še umazanije in se tukaj ujame noter, tako da to je zelo fajn, da se spuca. Kako mi se te vidi? Te pa malo vrata odpremo, da je ta meglica ven, pa pa nadaljujemo. No, meglo smo spustili ven, zdaj bomo pa še malo takole s temle curkom posušili avto, oziroma lih malo odvečne vode bomo spravili dol, zato ker pa lahko dejansko cel avto posušiš z eno brisačo na mest dve ali pa tri. In to je tudi ena od teh prednosti, da imaš pač avto zaščiten, ker je pol cel hidrofoben. Tle edina stvar, ki jo lahko zafrknete, je, da s pištolo žgete po avtu in verjemte mi, ne bi bilo prvič. Ok, zdaj imamo pa sicer še eno opcijo, preden se bomo lotili skrb obrisati. To je pa tale Master Blaster, ki je sicer videl tudi že lepše dni, kar se tiče izgleda, ampak tale nosilc sem si sam naredil doma, tako da nekje je. Enostavno priklopimo. Zdaj pa takoj zatem bo pa sledila muzika, zato ker enostavno tega zvoka pa nočete poslušati. Hey.
No, večino smo spravili ven iz tistih vseh špranic in podobnih stvari. Zdaj pa properi avto sem jih frišno Gionovo kar podali in tudi če ne bi takole spihal avta, bi bila ena praktično čist dosti. In zdaj jo sem takole spet svojo težo lepo pelete po avto, evo, kako lepo pije. Neverjetno. Takole. Tle spredi pa sploh rabite nič, sem takole jo pelete lepo pro cep. Pa je hiter suho. Lepo gor. Voilà. Pak prednost tega, da pa spihate vse prej, je pa to, da pač bo veliko manj vode tekel ven iz teh špranic, iz ogledal, iz kljuk, iz vrat, pod brisavci, znački in vsega tega. Še zmeri bo, verjemte mi, ker vedno preteče ven vse, ampak se pa bolj počutimo. Tako, zdaj pa jaz ponovat pa kar takole na štiri dele zložim, pa grem lepo okrog. Tako, zdaj si pa jaz ponovat kar odprem in prtlažnik in vsa vrata, da še odteče, kar mora ven. Pa z drugo krpo lepo pobrišem še vse te dele, ki so drugač precej nevidni, ampak v konc pa šteje teh 5%, zato da vse skup lepš zgleda. Takole, da pa tole krpo bomo malo odložili, pa bomo vzeli tako, kaj imam prav za to. No, pa da vidimo, evo. Takole, in zdaj spretni hitri prsti pravi. Tukaj se ponovat res tista grda umazanija nabere, zato ker se po kanalih posod steka lih sem. In je res fajn, da tukaj pač redno vzdržujete tudi ta del avta, ker na koncu se najbolj poznajo take stvari. In pa malo še zaloputneš, da še kje dol preteče. Pa obrišeš. Se mi zdi, da pa lih skozi pranje v bistvu šele spoznaš svoje avto. Vse te oblike, vse značke in vse, kar ima. Tako najlažje vidiš, da se ga pač malo dotikaš takole. Zdaj pa jaz najrajši začnem takole na sredini, zato ker je lepo odprt. Tako pa gremo pa tukaj sem. Pa od vrha lepo dol. Takole, zdaj pa te zapremo. Pa pridemo še do tega dela tle. Takole. Predaj. Pa sam še na drugi strani zadevo ponovimo in pa smo pa že na zadnjih, bi rekel, 3%. Zdaj pa še zadnji korak, ja, še en korak je pa mogoče še 5 v bistvu, ampak ne bomo vsega pokazali. Jaz na koncu vedno premažem avto še z enim takim gloss detailerjem, tako da malo poudar sijaj, da malo doda zaščite, hidrofobnosti in tega. Ampak tega je zdaj tle ful malo noter, zato ker sem si jaz to pretočil v IK pršilko, tako da grem iskat tja. In štartamo. Ba, tle imamo od Workstaffa, res je taka luštna krpa. Zelo lepo upija, pa zelo lepo briše, pa ne pušča v njih muckov, tako da meni je lih prav za tak del. Takole malo obrnemo, da ni kakšne usedline. Pa čist takole malo našpricamo, pa enega na krpo ta prvič. Pa gremo takole lepo. Rata še malo bolj gladek. Tako, pa če je malo vlažno, se lepo še obrne krpo. Pa še enkrat čist, da lepo poravnate vse. Zdaj tle jaz kar malo napol pritiskam pršilko, zato da ne gre preveč ven, ker tukaj pa res manj je več pravijo. Čeprav sem jaz zelo dolg stvari delal, kot da bi imel notelo na kruh. Pa se da bogato gor, ampak tukaj res sam sebi delamo del, če pretiravamo. Zdaj steklom se bom izognil, tako da gremo zdaj kar tlele na spreden del, lepo na pokrov. Tudi po foliji čisto redu deluje. Pa mali vrneš s tem to gladko površino lepo. Takole, tle je pa najbolj komod, če si pač vzamete stovček, pa gremo.
kljuko noter. Za konc pa sam še ven vzamemo aplikator. Za gume namazati, zdaj pa se moram odločiti, kjer ga bi vzel pišuka. Imamo danes proba tega le CarPro Darkside, nekaj novega. Tole pa od Giona luštna stvarca, takle majhen pride. Da lahko v bistvu z lahkoto namažeš, pa sam kole malo obrnemo tega volčka. Pa jaz tako rad popikam na parih koncih, da pa, ko greš okol, da je približno enakomerno. Evo, in zdaj sam takole lepo isto tremo noter, zdaj na začetku kaj nova gubica. Ja tudi gubico malo primat, ampak evo. Pa zelo všeč mi je ta Giono aplikator, zato ker ima spodaj tak zelo ozek rob, da gre tudi pod gumo, tudi če imate takole avto parkiran na ravni površini. Ponovat je pa lih tale spot, tukaj spodje ostane brez. To je to, jaz sem srečen, Hyundai je spet čist, jaz upam, da vam ni bilo preč dolg čas, ampak tako nekako zgleda ta moja rutina, moje sproščanje, moja meditacija in če je na koncu rezultat čist avto, je to toliko bolj zakon. Zdaj pa za zahvalo vsem tistim, ki ste prišli do konca, ste avtomatsko v žrebanju za eno nagrado, en šampon iz operiauto.si, ki je pač tudi pokrovitelj tega videa danes. Čist po vaši izbiri bomo zrihtali, tako da samo spodaj napište v komentar. Pejte prej pogledati na operiauto.si, kjer šampon bi imel, pa v komentar tukaj na YouTube napište, pa ga zrihtamo za enega od vas. Zdaj gremo pa sam še pogledati, če se je tam meso spekel. Gremo pogledati. Uf, super. Mislim, da tale pult pork bo pa zdaj razpadl samo od sebe.